Dobrodošli na Poplita 2015. Vaš gostitelj je Tadej Toš. Peace, ljubav, bog. Vesel sem. Spet trte so rodile, prijatelji, vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki vtopi vse skrbi, v potrtih prsih up budi. Komu najprej veselo, zdravljico, bratje, čmo zapet? Bog našo nam deželo, bog živi v slovenski svet, brate, vse, kar nas je, sinov sloveče matere. Sovražnike, z oblakov rodu naj našga trešči grom in prost, kot je bil očakov, naprej naj bo Slovencev dom. Naj zdrobe njih roke si spone, ki jim še teže. Edinost, sreča, sprava, k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo, da oblast in z njo čast, ko pred spet naša bo ta last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice, hej. Ni take je mladenke, kot naše je krvi dekle. Naj sinov zarod nov, iz vas bo strah sovražnikov. Naj sinov zarod nov, iz vas bo strah sovrav, iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj pije se zdravljica vaša, vi naš up, ljubezni domačije, nobeden naj vam ne usmrti strup, ker po nas bode vas jo srčno branit klica v čas. Nazadnje še, prijatelji, kozarčke zase dvignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcih mislimo. Dokaj dni naj živi Bog, kar nas dobrih je ljudi. Dokaj dni naj živi Bog, kar nas dobrih je, Bog, kar nas dobrih je. Ljudi. Spoštovano občinstvo, kot ste morebiti opazili, smo preskočili eno kitico. Kitico, ki je tudi naša himna, zato ker so se pojavili strahovi, dvomi, lahko rečemo pomisleki zaradi morebitnega norčevanja iz države, cenjeno občinstvo in njenih simbolov, kar pa je daleč od naše današnje namere. Živimo namreč v času politične korektnosti, saj jo vidimo vse posod okoli, in jaz ne bi rad bil tisti cenjeno občinstvo, ki bi se mu na koncu očitalo nespoštovanje do države in njenih simbolov. Zato tudi sedme kitice ni bilo in upam, da tudi to, da kitice ni bilo, ne bo na koncu očitek nespoštovanja do države in njenih simbolov. Ampak zanimivo bi pa bilo, ne, če bi prišla na vrsto sedma kitica, ker med prvo, drugo, tretjo, četrto in peto, šesto, smo se spraševali, kaj zdaj, ko pride sedma. Kaj bomo peli, bomo recitirali, bomo vstali, ali kaj bomo? Zato, ker to je himna. In himna je ena redkih stvari, cenjeno občinstvo, ki nas poveže vsaj za trenutek. Seveda mi nismo složni, seveda ne. Nismo složni in tudi nikoli ne bomo in nam ni potrebno, da bi bili složni. Ampak himna nas pa za trenutek poveže. Himna je pesem. Pesem je poezija. Poezija je umetnost. Umetnost pa je svet, v katerem je vse mogoče. Ampak živimo v čudnih časih in mi vsi skupaj, tudi vi, spoštovano občinstvo, bi se znašli na precej spolskem terenu, če ne bi vedeli, kaj naj naredimo zdaj, ko pride na vrsto himna. Zato smo tudi v bran vaše politične korektnosti himno spustili in zdaj smo vsi politično korektni. Cenjeno občinstvo, dober večer
in dobrodošli v veliki dvorani Slovenskega narodnega gledališča Maribor. Prav tako pa, cenjeno občinstvo, dober večer tudi vam doma, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci pred televizijskimi, oprostite, sprejemniki. Lepo zdrav iz mesta, ki je nakoč imelo šerifa, danes pa ima klobuk. Dobrodošli na Bobu leta. Čas je, da spet enkrat rečemo Bobu Bob oziroma po domače Bobu Bob. Akcijo Bob leta najbrž poznate. To je akcija časnika Večer, v katerem vi, spoštovani, v katerem je vsak dan objavljen Bob dneva. To vemo. In na koncu leta vi, spoštovane bravke, cenjeni bravci, svojim glasovanjem odločite, katera izjava vas je najbolj prepričala oziroma kdo izmed tukaj prisotnih finalistov, dober večer, vsem, ki ste tukaj z nami, vas je svojimi besedami najbolj prepričal oziroma je svojo izjavo najbolje zadel žeblico na kitung glavico. In dovolite mi, da preden začnemo, predstavim še tolmačico za gluhe in naglušne, gospo Marijo Koser. In hkrati naj dodam tudi to, da nocojšnja prireditev gre v živo sočasno s tolmačico in oziroma s tolmačem za znakovni jezik. Tako, še enkrat, gospa Marija, kako se v znakovnem jeziku reče ne jamram. Hvala lepa. Malo niže. Ne jamram, se pravi, kot da bi si brisal solzico. Preden se bomo sprehodili skozi 10 izjav, ki so se uvrstile v finale akcije Bob leta, si privoščimo lanski Bob. Tako. Maksimilijan Klančnik, predsednik društva gostincev Pohorja. Nekdo, ki zasluži 20 000 evrov, težko razume, kako se počuti nekdo, ki nima za kruh. Tako, ta izjava je povezana s Pohorjem, ne? Pohorje, Mariborsko Pohorje. Enkrat v življenju smo imeli občutek, da je Pohorje naše, se spomnite tega? Da smo to mi, da je to naše, to smo mi. Pol pa nekak malo en kupi, pa malo drugi kupi, pa malo spet en kupi, pa ne ve, kdo je kupo, pa še en malo kupi, pa se malo proda, pa en še malo kupi, pa nekdo kupi, pa se pravi, da on to kupo, zato da bi on kupo, pa nič ne ve, kdo je kupo, pa nekdo je kupo, pa vsi se menijo, da je nekdo kupo, Pohor je še vedno tam, pol pa raste, pol pa nekdo kupi, pol pa kriza, pol pa stečaj, pol pa vse skup še enkrat rečejo, da nekdo kupi, pol pa gre na slabo banko, pol pa rečejo, to je zdaj vse naše od nekoga drugega. In zdaj smo mi ostali brez Pohorja. Gledamo ga, samo ni več naše. In kaj zdaj? In kaj zdaj? Kaj si ga bomo morali kupiti nazaj, gospod župan? Lahko si kupimo Pohorje nazaj, nekaj, kar je naše, si bomo kupili nazaj? Ok, vredi. Koliko stane Pohorje? Ni drago. Ni drago, Pohorje, ni drago. Zdaj bi občina lahko takoj rekla, gospod župan, kupimo Pohorje. Zdaj je treba kupiti Pohorje. Slaba banka ne da, seveda zdaj ne da. Samo bo dala, ko bomo ponudili malo manj. Tako da, gremo od besed, kakor pravijo, k besedam. Režija, prosim za prvo izjavo, ostane jih še 9. Karel Gržan, pater. V nebesih ne bodo samo naši, ker če bi bili, bi pa res bil dolgcajt. Bravo, naši in vaši. Dovolite, da to besedno zvezo uporabim kot odskočnico, kot odskočno desko. Mi sicer vemo, da se pravilno reče desko, ampak tu se reče desko. Seveda. V nebesih ne bodo samo naši in vaši. Tam bojo tudi vaši, ker velja, da je Bog en. In ker če je Bog en, potem vse, kljub različnim ustavam in navodilom za uporabo Boga, pomeni, da je Bog en. Skratka, veste, kako pravijo, kakor v nebesih, tako na zemlji. Pravijo pa tudi raj na zemlji, da živimo v raju na zemlji. In če so to nebesa, Slovenija, in mi živimo v raju na zemlji, potem mi zelo dobro vemo, kaj pomeni to, da so nekdo naši in nekdo pa vaši.
Tako da Slovenija praznuje 25. obletnico samostojnosti, to je srebrna poroka državljana z državo. Mlada državica je to, zato še in ne gre. Lepo leto nas čaka, to ne bo samo ena proslava, veste, to bojo velika praznovanja, spet naši in vaši, spet vsak svoje proslave in vse to ob tem, da so v proračunu za državne proslave predvidena zmeraj manjša skromna sredstva, število proslav pa raste. Angleži to rešujejo drugače. Angleži svoja jubilejna leta opremijo z dodatki v proračunu za proslave. Mi pa moramo vse deliti na dva, skromno je, ker smo naši in vaši. In mi imamo srečo, spoštovano občinstvo, da še sploh lahko kaj delimo. Se pravi, je dosti več kot samo za enega. In zdaj, če je človek država, leta se mua, iz tega sledi, da je človek, da je država proračun, pomeni, da ima tudi postavke. Proračun ima postavke, recimo postavko za kulturo. Kultura je enako 1,5% vsega, kar smo. In če velja, da je proračun enako človek in če je človek, recimo, težek 90 kil, to poprečna teža Slovenca, je v tem primeru kulture v tem človeku 1,3 kilograma. Minus DDV je približno 1 kila kulture po glavi na človeka. Zato, ker kultura ni obdavčena z DDV-em. Se pravi kilogram kulture na Slovenca. Režija, prosim, za drugo izjavo finala. Ostanek še 8. Matjaž Gruden, direktor strateškega načrtovanja pri Svetu Evrope. Ljudje pri nas, ki so na robu, ki nimajo za zajtrk in begunci, so žrtve istega zloma solidarnosti in človeškosti. Tako je, niti za večerjo nimajo in ko se zlomita solidarnost in človečnost, se zlomi tudi kultura. Pride do zloma kulture, lahko tudi vsled trka, čelnega trčenja kultur, oziroma pride do nekulturnega srečanja dveh kultur, oziroma pride do polkulturnega dialoško neuspešnega dialoga med dvema kulturama, ki obe zase ena za drugo mislita, da sta kulturni, ona druga je pa nekulturna, čeprav smo mi dosti bolj kulturni kot oni drugi, pa se bomo pogovarjali nekulturno, zaradi tega, ker kulturni smo mi, ne pa oni. In takrat se zalomi. Kultura se zalomi, skratka. Zgodilo se je v Zavrču. Veš, kje je Zavrč? Tam, kjer si je Maribor sam dal dva gola. Veš, ko so Mariborčani prišli s tekme, pa so jih doma vprašali, kak je bilo? Tri gole smo dali. Bravo, 2-1 smo zgubili. Se zgodi. Tudi najboljšim. Ampak Maribora ne more premagati nihče. Maribor je mesto heroj. Maribor vedno dokaže, da samega sebe lahko premaga samo sam. Maribor lahko zgubi. Samo vse gore na tekmi bomo dali mi. Okej? Okej. Tak da, Maribor, pomagaj si sam. Pomagajmo si sami. Res, Zavrč, skratka. Evo glej, župan reče, če se spomnite, kjer so stali, tam so, oprostite izrazu, tam so scali. Bom prevzel odgovornost, da politično nekorektno rečem isto, kar je rekel župan. Zavrča. Scali so. Kjer so stali, tam so scali. Kjer so ležali, tam so pa... ja, srali so. Kjer so ležali, tam so srali. Tako da vidiš, da imajo oni drugačno kulturo. Oni kakajo leže. Ej, mi nismo taki, ne. Mi sicer ne kakamo leže, smo pa že tam, oprostite izrazu, spet da bo politično korektno, ko lulamo sede. To moramo priznati. Mi lulamo sede, nas so žene naučile. Mi smo krivi za vse kapljice na deski, na deski doma in zato mi pač lulamo sede. Zdaj si pa predstavljajte celeno občinstvo, da kot pravi moški slovenski sediš tam na oni školki. To je del umetniškega programa, prosim, to je še zmeraj politično, korektno. Govorimo o tem, kar vsak človek mora narediti. To še zdaj nismo v pasu Opolskega, niti malo. To je medicinska tema. In zdaj, ti sediš, lulaš, sede, ker si civiliziran, pred tabo pa ono rumeno sredstvo, veš, tisto, ki požre 99% vseh bakterij, pa vodnega kamna, pa vse, in tvoj prijatelj pa sam tam doli. Sam.
Veš, kakva sila je to? Ampak komanda je taka, lula se sede. I temu se reče matriarhatni patriarhat. To je naša kultura, ne? Mi lulamo sede. Obstajajo pa tudi ljudje, ki ščijajo stoje. In zdaj televizija reče, Mađari igrajo bunker. In zdaj mi, čuj, Mađari igrajo bunker, kaj bomo? Ja, kaj bomo, ja, kaj te jaz vem, kaj bi mi morali, kaj, če Mađari igrajo bunker, ja, kaj bo, zdaj, kam bo zdaj šli vsi toti ljudje, če bo so Mađari vse zaprli pa to? Glej, obrnili so se, kam grejo? Ja, proti nam grejo, ja, sem grejo, ja, kaj te delajo tu? Na meji pa samo dva policista. Dva, samo dva, ker hitak ni za dosti, dežurna. Drugo noč zaporedoma, po 12 ur, ste bili kdaj dva krat zaporedoma, po noči budni, 12 ur, In zdaj si tam na mejnem prehodu, mrzlo je, na toplem je bil, ampak moraš biti buden, ker je to služba. In zdaj, ti nimaš takega dodatka za stalno pripravljenost, ko oni, ki spi. Oni, ki spi, ima večji dodatek za stalno pripravljenost, ko oni, ki mora biti buden. Tako da, skratka, če bi rad imel pravi dodatek, idi spat. Ok, in zdaj si tam in policist sedi v oni kabini, glavo ima sklonjeno in zdaj pogleda gor, odpre oči, Pogleda in vidi točno to, kaj vidim zdaj jaz, cenjeno občinstvo. Toliko ljudi vidi pred sabo, ko jih zdaj vidim jaz, na mejnem prehodu, s to razliko, da eni stojijo pa ščijejo, eni pa ležijo pa serijajo. In on gleda, kaj bomo zdaj? Pa to ne more tak biti, čaki malo, mi smo urejena. In reče policaju poleg sebe, ti zbud se, ej, zbud se. Veš, kaj en spi, en pa pač ga krije drugega, zato sta dva vedno. Pazi, op, zbud se, pejt jim reč, da to ne gre. Dej pej ti, ti imaš krajš frizuro. In ovi drugi se vstane, veš, iz jesenic, strdimo ovo. In zdaj pride in postopi ven, in ven je pa, vsi naenkrat bi nekaj radi, stari, nobene vrste, vsi naenkrat, in on reče, Allah sam mal, ovi pa telefone, vun, naši so, stari, gremo gor! In zdaj, glej, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, spoštovano občinstvo, Ista beseda v drugem jeziku pomeni nekaj čist nasprotnega. Pri nas pomeni, oni so razumeli pridi, mi smo pa rekli samo malo. Lezaj ti to. Bog ve, kaj bi oni rekli, ko bomo mi rekli samo malo. Tako da, cenjeni gledalci, sledi kratek video prispevek režija, prosim. Malo nekaj v ljubezni. Ko se enkrat začne valiti, se vedno povečuje in povečuje. Kolegice in kolegi, in seveda gospod Gorenak še posebej. To je posebna ljubezen, veste? Prav je, da tu v tem parlamentu ima kdo jajca, to povedati pred celotno slovensko javnostjo. Včasih pa je vendarle potrebna neka tista dobra, zdrava distanca. Dovolite, da v tem parlamentu tudi pokažemo malo čustev. Naredimo red per glavi, zgrabimo beka za roge. Je kakšna razlika tu? Upam, da nad vami ne bo jokalo nebo. Državljanom in državljankam pa obljubljam, da nas do ponedeljka ne bo treba ne poslušati, ne gledati. Ste videli, kak močen aplavz so si dali samim sebi? Niti samim sebi ne verjamajo. Če bi bili plačani po aplavzu, ne bi imeli takih plač. Tak da, glej, prepričljivo, za vikend nas ne bote rabili gledati, kak lepo, daj gremo domov pa pokažimo rešiti čustva. Bratje in sestre, kaj dovolite, da rečem bratje in sestre? Lahko rečem? Gospod, lahko rečem bratje in sestre? Hvala lepa. Bratje in sestre, glej, ker zdaj prihaja čas, ko bomo si morali govoriti bratje in sestre, res, kaj edino potem se bomo še poznali, glej. Tak da, če kdo ne bi rad bil brat, ne rabi biti brat, če bi kdo rad bil sestra, je lahko sestra, ni problema, vredi. Doma si lahko kar hočeš. Doma, glej, sicer možeš lulati sede, ne, ampak lahko pa, naprimer, tudi ljubiš svojo kuharico. Lahko, ker ljubezen gre skozi želodec, skratka, bratje in sestre. Mi živimo včasih za žico. In za žico postane človek drugačen. Dokler ni bilo žice, smo verjeli v prost pretok ljudi, verjeli smo v prost pretok materiala in denarja. Zdaj pa vidimo, da ni čisto tak. In ko gledaš po televiziji to žico, s katero se mi branimo navzven, ti vidiš, da ima ta žica rezila obrnjena tudi na not.
Se pravi, da nismo več čisto točno svobodni, ker tudi skok čez plot bo po novem postal problem. Čuj, ni enostavno skočiti čez britvice. Ok, tja grede še, ker si motiviran. Samo kaj pa nazaj grede? Kljub temu, da si malo lažji, se lahko kaj zatakne. Res. Tak da plot, ne, glej, plot, ograja pač, no, tehnična prepreka, kako se reče, odvračalo. Ampak naše življenje je že samo po sebi sestavljeno iz tehničnih preprek. Za državo je normalno, da postavlja tehnične prepreke. Zakaj jih ne bi postavljala drugim, če jih postavlja nam? Skratka. Obrazec B1, obrazec B2, navodilo M1, mali kolek, veliki kolek, božji volek, izvržba malemu, odpis velikemu, trikrat kopirano, dvakrat skenirano, priporočeno, podpisano s povratnico, datum, mesec, besedo, banka, notar, advokat, banka, izvržba, društvo, banka, potrdilo, ZUJF, UJF, obresti, pravni pouk, otegljaj, potegavščina, opomin, prekršek, davčna blagajna, kazen, e-račun, kazen. Človek marsikaj ni več svoboden, obstaja pa ena mala svoboda, še obstaja. To je svoboda misli. Pogum, smeh. Ja? Se še spomnimo? Lepe stvari so bile to. Dobri stari časi. Režija, prosim za tretjo izjavo. Finala, ostane jih še 7. Ivo Boscarol, Pipistrel. Slovenci lažje oproščamo lopovščino kot pa uspeh. Morda tudi zaradi tega, ker imamo nekaj tihotapskega v genih od Martina Krpana naprej. Dejstvo pa je, da Slovenci oprostijo vse, le uspeha ne. Točno to, vse, le uspeha ne. Na katerem koli področju boste v Sloveniji stopili iz povprečja, boste slej ko prej prišli do istega zaključka. In če dovolite, da kot istočnico uporabim besedo lopovščina, naprimer, lopovščina je trenutno pri nas to, če nahraniš lačnega vrabčka na Tromostovju, pa dobiš 400 evrov kazni. Predvsem se je vrabcu vzelo hrano. Ne smeš nahraniti vrabca. Če mazneš milijardo, pa imaš na voljo vsa pravna sredstva od Alzheimerja naprej, medtem pa ti lahko seveda ponagaja še srce in zadeva zastara. Glej, tri možnosti imaš. Lopovščina. Seveda, naprimer, lopovščina kot pravni instrument osebnega stečaja. Ne? Veš, tudi to je neke vrste lopovščina. Ne? Nihče, ki živi pod pragom revščine, ni v osebnem stečaju. Jih je pa v osebnem stečaju kar nekaj, ki imajo privatne avione. To je osebni stečaj. To je lopovščina. In to je pravni instrument in mi živimo v pravni državi. Torej, Martin Krpan, če pa vzamemo to, to pa je tak, ne. Dela mu ni bilo mar. Ampak nosil je od morja na svoji kobilici angleško sol. Kar pa je bilo že tiste čase ostro prepovedano. Angleška sol, to ni, gospa, sol za juho. Himalajska, 2 milijona let stara, ki rok trajanja poteče čez 14 dni. To ni ta sol. Ne, angleška sol je sestavina za smodnik in dimne bombe. Tak da, glej, to je to. Pol se pa nadaljuje zgodba z nekimi sekirami, ki si jo sami naredimo, pa glava se odseka, pa hčerka se ponudi. V glavnem pa je poanta zgodbe certifikat za svobodno tovorjenje angleške soli. Minister Gregor pa nič. Ampak kljub temu, da minister Gregor ni rekel nič, lahko predlagamo na primer predsedniku republike, ki nas mogoče gleda doma, tak da je lepo zdrav, predsednik, da bi v kakem nagovoru v vseh 18 proslavah, ki ga letos čakajo, poskusil revitalizirati slogan Slovenija bo Švica. Ker je bilo lepo, ko smo verjeli, da je pa da bo in je en tak topl občutek človeku daje. Se pravi, lahko bi še enkrat začeli verjeti, da smo Švica. Referendume že imamo. To je Švica. Švica behind žica. Švica puna žlica. Evo, režija, prosim za četrto izjavo finala, ostane jih še 6. Marko Radmilovič, publicist. Učili so nas o Evropi državljanov, bajali o enotnosti v različnosti. A begunska kriza je pokazala, da je Evropa zgolj nadnacionalna sosiska prestrašenih birokratov. Tako, kronist, ki življenju nastavlja ogledalo iz besed. Tako da tudi ogledalo ni nujno samo to, kar se vidi. Ogledalo je lahko tudi to, kar se sliši. In pri nas vlada svoboda govora.
Svoboda govora je bila pred kratkim napadena in mi smo jo obranili. Malo za napadom za svobodo govora pa smo bili napadeni mi. Takrat se je pa cenjeno občinstvo zaslišal svoboden govor. Isti besedi v drugem vrstnem redu popolnoma drug pomen. Svoboda govora, svoboden govor. Govor svobode. In eni so rekli, da je to sovražni govor. Sovražni govor je govor, ki želi dosledno biti odločen, samo ne ve kak, zato je pač nekultivirano odločen. Pogovarjamo se o dveh kategorijah, o svobodi govora in o sovražnem govoru. Medtem pa se je razvila preomenjena nova kategorija, to je svobodni govor. Kar čutiš, to rečeš. In to takoj in to svobodno. Čutiš pa lahko v teh časih marsikaj in potem to rečeš, ker imamo svobodo govora. Zato pa je tako je. To je začarani krog, zdaj pa bodimo pametni. Ampak mi itak vemo, kaj je v času svobode govora najboljše cenjeno občinstvo. Je tak, to je to, da si enostavno točno to, tiho. Vrhunec svobode govora je to, da ne rečeš nič. Kaj je? Tiho sem. Zakaj? Svoboda govora. Veste, kak pravijo? Modri molčijo in pametnejši odneha. To pomeni, da če si tiho in ne delaš nič, pomeni, da si pameten. Najpametnejši je torej tisti, ki je tiho in ki nič ne dela. Če torej vidiš nekoga, kak samo sedi, za takega človeka lahko rečeš na osnovi slovenskih pregovorov, to je verjetno pameten človek. To je pametnjaković s trdim č. Spoštovane gospe, cenjeni gospodje, naj spregovori glasba. Na oder prihaja nežni škofjeloški trubadur, maestro domače besede, ambasador slovenske glasbe, slovenski Julio Iglesias, dame in gospodje, z vami bo eden največjih neponovljivilo milec ženskih src, zasanjani lepotec s kitaro, sivolasi mladenič na motorju, najvišji slovenski romantik, človekoljub, borec za pravice nemočnih, kralj slovenskih glasbenih lestvic, jezdec na belem konju, skrivni ljubimec, lastnik gostilne, ataše Strunjana, z bendom, s predstavitvijo novega singla Prelepa za poraz, dame in gospodje, Jan Plestenjak! Povej mi, kakšen je tvoj dan, katera pesem te zbudi. Je kdo, ki ga objameš, je v tebi strah, ko ostaneš, strah pred dnevi izgubljenimi. Se še bojiš srb svojih san, boš spet odšla na drugo stran. U sebe spet poglej, spet ima najlepše barve zate, Bog na nebu ni pozabil na te. Nič več, nič neko odprej, zdaj je čas, da končno se spoznaš, zdaj je čas, da tiho si priznaš, da si prelepa za poraz. Povej mi, kje si ta večer, a kdo razume tvoj nemir? A verjame vate, bi padel zate, med vama vojna je in mir. Morda tudi on boji se san in hoče, da bi živela zan. Oh, oh, oh. V sebe spet povej, spet ima najlepše barve zate, Bog na nebu ni pozabil na te. Nič več, nič ne kot prej, zdaj je čas, da končno se spoznaš, zdaj je čas, da tiho si priznaš, da si prelepa za poraz. Hey!
za poraz. No, nadaljujmo. Bob leta, dame in gospodje. Veste, kaj je Einstein odgovoril na vprašanje, kaj je najtežji del relativnostne teorije? Vstati z fotelja. To je najtežji del relativnostne teorije. Glejte, prosim za sodelovanje, cenjeno občinstvo, če kdo noče, ni treba, če kdo hoče, lahko, prepuščeno, demokratična država, smo, vsak lahko dela, kaj hoče. Glejte, če bi se zdaj malo začenamo vstajati pa sedati, samo, se lahko samo jaz, vi lahko samo gledate pa si predstavljate, kako bi bilo, če bi zdaj mi vsi vstajali pa sedali, ampak to kar brez razloga, glej, nimamo nobenega razloga, ampak samo da vidimo, če znamo, ne, oziroma če jaz znam, če začnemo lahko delati najtežji del Einsteinove relativnostne teorije, če mi to zmoremo. In zdaj sem stal, gledajte, približno 20-krat brez pravega razloga. Zdaj pa, razlika je, če človek sedi pa vstane, ali pa če stoji pa se vsede. Najtežje pri vsem, kar pa je, je to, da človek mora vstati. In vstati, zelo pomembno, vstati in obstati. Zato pa je super, da imamo fotelje, razumeš? Fotelje, super, fotelje. Ker v zavetju fotelja smo lahko svobodni, tam smo misleci, tam smo športniki, tam smo politiki generali, ekonomisti smo na fotelju, profesori, ljubimci, svoboda misli iz udobnega fotelja. Režija, prosim za peto izjavo finala, še petih bo. Dejan Zavec, boksar. Saj kdo reče, njemu je lahko, ko pa je rojen za to. Toda razliko dela volja. Delo premaga vsak talent. Tak ja, eni narodi so talentirani, drugi so delovni. Edison je rekel, da je uspeh 99% dela in 1% talenta. Recimo Grki so odnekdaj talentirani. Ne, in malo manj delovni. 99% so nedelovni. Nemci pa so 99% delovni in malo manj talentirani. Zato so pa Grki dolžni, Nemci pa imajo banke. Slovenci smo pa itak druga Švica, ne, ko se talent in delo združita. Glej, zato ni čudno, da mi sami sebe največkrat premagamo lahko. Zdaj pa tak, na tem mestu bi morala skladiti kratka komična anekdota z našim predsednikom v glavni vlogi. Zdaj pa, cenjeno občinstvo, ker jaz naj bi rad bil politično nekorekten, vas sprašujem, vas tu v dvorani, ker gledalcev in gledalk doma ne morem vprašati, ali gremo zdaj naprej v to polje spolske politične nekorektnosti, ali ostanemo politično korektni, pa jaz samo 4 minute čist pri miru stojim, pa čakam, da lahko gremo naprej. Vidiš, ok, dobro, v redu. Glej, mi imamo super predsednika, se strinjate? To je neponovljivi predsednik, to bo 28 mandatov, bo on predsednik. To je predsednik 46 snežno-belih zob, to je, ko on tak naredi, ne moreš prešteti, koliko je tega not. To je, to se sveti, to je predsednik, ki je Putinu rekel, I will defend my country. Zdaj, te veš, kaki predsednik je to in on je tisti, ki nam je povedal, da mi moramo loviti nemško-francoski vlak, če se spomnite na televiziji je bilo. Rekli so, nemško-francoski vlak beži in zdaj mi moramo za njime, se pravi, da smo ga že zamudili, ne? Mi nismo čakali vlaka na postaji, tako vsak normalen človek, glej, vlak pride, ne, mi smo leteli za vlakom in naš predsednik leti prvi, ker oče naroda gre prvi, čaki samo, da to vodo maknem in predsednik leti, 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 leti in prime, ima vagon, ok, enega selfija vmes na hitro, kičiki, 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 da imamo glih toliko za PR, veš, ki se ful dobro obnese, če imaš selfije, selfije dosti več in televizija ve in mi letimo in predsednik pride, hopa, mamo, gremo na vlak, pazi, oče naroda prvi, hopa, hopa, in je na vagonu. Opa, evo ga, gor smo, na zadnjem vagonu nemškega vlaka smo. E, kva se to vrti zdele? Daj čak malo, pridite gor, narod, vsi gor. Predsednik bo vse potegnul, lepo fotografirajte vsi. Ok, fotografija s predsednikom v redu, kičink, ok. Potegnim go to gor, ok, kva se to vrti, čaki malo. Ajde, gremo gor, narod, a smo vsi gor, a smo vsi gor, a smo vsi na vlaku. Dobro, dobro,
Rešeni smo, na zadnjem vagonu je zadnja sekunda. Sprele na vlaku pa na lokomotivi, cenjeno občinstvo, nemški strojevodja. Kako se reče strojevodja po nemško? Maschinenführer. Prvi. In on na lokomotivi in on gleda, was ist denn mit der verdammten Maschine los? Was ist der verdammte Druck nachgelassen jetzt? Abgeworden, abgekackt oder abgezickt? Wird er vor der Krise weggefahren wollen, aber sehr alle Scheiße machen. Verdammte Scheiße. Druck nachgelassen. Weißt du, oni Nemec, debeli, ko ma gošo, ko bele klobase je, oni jejo bele klobase, on poje v pondelek 6 belih klobas, pol pa čez teden samo to dela. In on zdaj sprej na lokomotivi in pogleda nazaj in vidi, kaj vidi? Našega predsednika. Predsednik pa, kom, selfie mit president, reten, kom. In Nemec zame, klešče, velke, in on gre rešit problem, ki ga ima na zadnjem vagonu in prije do zadnjega vagona in se postavi in reče, geht mir die Zange, ok, jetzt abzwicken das Vagon. Geht nicht abzwicken, verdammte Scheiße, was ist denn mit der verdammten Zange los, geht nicht abzwicken. In naš predsednik reče, ba daj sem telecvik zange sem, bom jaz naredil. PR, a ste uspredi, a imamo kadar, pazite, predsednik rešuje Nemčijo. 3, cvik, evo ga. Srečno pot. Gute Reise aus der Krise. In mi ostanemo. Kajmo pa zdaj? In smo prišli v tunel in že od takrat čakamo, kaj je spoštovano občinstvo. Luč na koncu tunela. Slovenci smo edini narod na planetu Zemlja, ki čaka, da luč k njemu pride. Mi ne gremo k luči, mi čakamo, da bo luč prišla. Tako da, režija, prosim za 6. izjavo finala, ostanejo še 4. Andrej Trampuš, zdravnik. Zdravi vsakega bolnika, kot da je tvoj družinski član. Tako enostavno je vzpostaviti vrhunski zdravstveni sistem. Ja, eden od stebrov zdravstva, gospodarstva, turizma je tudi nova oblika kulture. To je kultura hortikulture. Obstaja namreč več teorij, kak naj bi nastal svet. Ena teorija pravi, da je svet ustvaril Bog, da najprej ni bilo nič, tema. Pol pa je Bog rekel, naj bo luč, pol pa vse ostalo. Tezno, melje, tabor, edino kitajske tovarne za baterije že nimamo. To pa je na vas, župan. Tega niti Bog ne more. In Bog je tretji dan ustvaril vse rastline. In Bog je videl, da je dobro. In bila je noč in bil je dan. In Bog je rekel človeku, daj uporabljaj te rastline, če so že ustvarjene, no. Daj naredi z rastline vse, kaj češ, sadijo, režijo, gojijo, žvekajo, kadijo, destilirajo, prodajajo, prešajo, nosijo, delaj z rastlino, kaj češ, narejena je za tebe, to je, zato je tu. In šesti dan je dozorelo in Bog je rekel, daj da probam. In sedmi dan ni delo nič. In zdaj človek reče, rastlina je ilegalna. Človek prepove uporabo rastline, ki jo je ustvaril Bog. Čeprav ima rastlina tudi zdravilne učinke, recimo iz starih srnic dela veveričke. V žalcu, poleti. Ste gledali, ko so gospe kekse jedle? Veš, ko penzionistka ve, da bo za jest, nekam da bo šla, pa čuj, jaz sem čula, pa da gremo pa pridi pogledat za jest, bo te pa doma ne šrabla jest, te pa penzionistka, ki ima nizko penzijo, ve, da če bo nekje dobila za jest, doma ne je v jutro, te pa pride tja malo lačno, te pa mi bi nekaj, ki so kaki keksi, te pa tam diši po vanilji, da se ne bi ono vohalo in ona čup keks in reče, kak so fini, še enega, pa daj keks, ovi reče, daj čaki malo, ki te bo prijelo, ona reče, kaj bo te mene prijelo, te pa jo 6 keksov naenkrat prime. Fuh!
in stara mater, Batman! Gor na kozolec, ej! In stara mater, na kozolec, 87 let stara, ej! Osteoporoza, cela omara, tablet doma, vsakih 6 minut more tableto vzeti, ona na eni roki pa na eni nogi, visi dol z kozolca. Kaj je, pubec? Naj pride kjeri po mene, če si upa! Doli pa gasilci, dečki, gasilci, pravi, daj, prijite dol, gospa, prosim, prijite dol. Nič nem prišla dol, skočila bom, nastavi plahto, ovi raztegnajo plahto, stara mater, hopa! Čuf, v ono blazino. In prva stvar, ki jo reče, ko se dvigne, je, kaj še ima kjeri kaki keks? Samo to je bilo res. Vidiš, kaki učinki zdravilni so to? To stare matere, kar hodijo. To nič, nič ni bolan več, pa nič. To so kuki učinki. Kaki kuki. Namesto, da bi mi odprli peharno, pekarno, haš, haš. Welcome to the green cakes country. Do you wanna feel like Bambi? Come to Žalec, eat cakes. Te pa še samo turizem odpremo, pa še Rusi pridajo, pa imamo slogan za zdravstvo i harašo ganđo. Manđare e ganđare. Za hrvaško tržišče, zašto pušiš kitu? Za naše severne sosede pa jodl didl oberkrajn ganđarajn. The green oasis of wheat. Pa, glej, predsednik vlade, ne, bi komot rekel, ne jamram, iščem rešitve, legaliziram. Tu imaš 90 milijonov za plače, ampak ne. Ne legalizira, da so si mogli policaji dva dni nazaj v Mariboru sami iti po ganđo, razumeš, pekarno. In to med štrajkom, razumeš, ko bi morali sedeti, pa ne, oni so mogli iti, tako da bi ministri tudi lahko imeli poseben fond za pripravljenost iz tega, ne. Ampak ne, glej, ne, ne, ne. Da ne zabredem pregloboko in da ostanem v polju politično korektnega, prosim lepo, se raje ustavimo in si oglejmo sedmo izjavo za finale Boba leta. Ostanejo še tri. Manca Košir, publicistka in prostovoljka Slovenskega društva Hospic. V domu starostnikov se človek ne meri po tem, koliko je bogat ali slaven, marveč koliko ima obiskov. Dejansko se zmeraj bolj kaže, ne samo, da mladi stari mi nočejo imeti nič. Še malo, pa stari sploh več ne bojo imeli za sabo nobenih mladih, ki bi lahko sploh z njimi kaj imeli. Samo še stari bojo, bomo. Koliko si ti star? 120. Kaj pa ti? 230. Kaj pa ti? 86. Mladi, kaj to so tvoji zobi? Tak je, glej, to nas vse čaka. Vedno več bo starih. Ne bo šlo več za to, da te nekdo ne bo hotel obiskati, ampak bo šlo za to, da te več sploh nihče ne bo mogel obiskati. Kaj si imel kako deco? Kaj boš te? Kredit sem imel. In zakaj pa te? Kaj boš te v takem? Tak da zobe čuvajte. Cenjeno občinstvo, čuvajte svoje zobe. Zobi so kapital, res. Zdravstvena organizacija, zavarovalnica, več ne bo dajala za zobe. Zdaj daje samo za 8 zob. 4 gori pa 4 doli, koliko si star. Človek ima pa 32 zob in recimo, da ne rabiš vseh 32 zob, da jih rabiš 28 zob. Zavarovalnica pa ti, ko si star, pa celo življenje si plačeval nekomu, pa ne veš čist točno komu, da samo 8 zob, ker rabi denar za vinjete, deli to koli. Zdaj pa imaš ti minus 20 zob, nekdo ima vinjeto, ti pa ne moreš grist oziroma si moraš protezo kupiti sam. Zdaj pa glej, in zdaj, ko bomo stari, bo zavarovalnica dala samo še za 2 zoba. Za nas enega gori, pa enega doli. Tako da, ko bomo šli v trgovino, bomo samo zove dali vun, pa bomo vrečko zobi prijeli, hop, te bomo pa domu vlekli, ko bobri, toto vrečko, stari ljudje, in boš preleko vrečko domu, in žena bo rekla, kaj si prineso? Boš rekel, prineso sem švinsko pleče, zmrznjeno, akcija je bila. Ja, kako bomo te jela, če nijema zob? Ja, lizala bomo, bomo imela za celi teden. In glej. In zdaj, proteze bojo pa občinske.
In čez tednjo bo imel vese kdo, gospod župan? Vi, ne? Čez tednjo boste imeli vi in slovenščina srednjega razreda se bo malo spremenila, zvenela bo približno tak pri fotografu, na primer, ne? Dobar dan, pipo bom pe pika, da upegno je pampo. Prosim? Da upegno je pampo, pipo, pipo. Nimam bob, bo pa mi ma. Ja, kam pa je šel Peking? Peking. Glej, kak se Peking da reč brez zob. Peking. Tako da za Peking jih ne uterabili, gospod župan. Tako da, mi se bomo slikali brez zob, ne? Okej, sej ni problema, bomo že nekak, ne? Tako da, ja nič. Samo predstavljam si, gospod župan, kako bi to bilo. Mogoče bi pa lahko rešili zadevo tak, da bi zdravstvena zavarovalnica vsakemu, ki bi šel v penzijo, kupila en palični mešalnik po slamico, glej. Problem rešen. Tako da šparajmo zobe. Ki si videl starega pesa, da grize? Se stari pes ne grize. Stari pes še samo liže. In to je to, spoštovano občinstvo. Čas je za glasbeni predah. Z bendom Jana Plestenjaka, Alja! Ajde, Miška mala, to mi deli, to mi deli. Ne. Ste začutili v dvorani, kaj se je zgodilo? Nismo zdaj čisto točno vedeli, bi ali ne bi, takrat je najboljše, da ne. Lej. Humorjev je več vrst. Plitki humor, črni humor, obešenjaški humor, robati humor, mehki humor, imamo britanski humor, ameriški humor, avstrijski humor, madžarski, malo pika. Imamo tudi slovenski domači humor. To je edinstveni humor na svetu. To je edini humor, ki vsebuje besedo umor. Nikjer na svetu, cenjeno občinstvo, beseda humor ne vsebuje besede umor. Tako da imamo nenaklepni humor, pa humor iz koristoljubja, pa humor iz neprištevnosti, pa humor iz strasti, imamo domnevni humor, imamo nikoli dokazani humor, kaki humor še imamo Slovenci? Nenaklepni, to smo že rekli, imamo zastarani humor in humor v družini. Zanimivo, ne? Smešno? Če smo že pri besedi smešno. Glej, smešno pri besedi smešno je to, da beseda smešen pomeni nekaj, kar vzbuja, na primer, smeh. Nekdo reče, meni je smešno gledati policiste, kak štrajkajo, tak da delajo. Hkrati pa beseda smešno lahko pomeni nekaj, kar je neprimerno oziroma neustrezno. Recimo, da predsednik vlade reče policistom, Slovenec sem, ne jamram, iščem rešitve, ampak to vse skupaj postaja smešno. Tako da se mi smešnemu, brati in sestre, izogibamo zato, ker ne bi radi izpadli smešno. Vidiš ti to? Ista beseda, dva popolnoma različna pomena. Prosim za osmo izjavo, sledita še dve. Tone Partlič, pisatelj. Leta 1941 je okupator prišel s puškami, zdaj pa z bančnimi posojili. Gospod Partlič, ta aplavz je bil za vas. Denimo, kako je rekel gospod Partlič, banke. Naprimer, super je banko dokapitalizirati za 800 milijonov, pol pa jo prodati za 120. To je smešno. In to je na oba načina smešno. To je smešno in tudi izpade smešno. Glej, ker banka je, banko moraš razumeti. Banka, to je ženska. Nikoli je ne moreš do konca razumeti, moraš jo pa imeti rad. Glej, brez banke ne moreš živeti. Če nimaš banke, ne moreš nič. Eno moraš imeti legalno, drugo pa lahko imaš ilegalno v Švici ali pa v neki oazi, kjer je pač denarju lepo, ne? Ker pri nas je uzakonjena bančna monogamija. Ampak banka je ženska in rabi dokapitalizacijo. Pa zakaj bi jo zdaj dokapitaliziral, če bi jo lahko pol prodali za 200, če jo lahko zdaj prodamo za 100?
pa prišparamo 800. Ne. Ne moramo šparati. Zakaj ne? Zato, ker ni. Mi ne moramo šparati zdaj, ko ni. Mi moramo šparati takrat, ko je, zdaj pa ni. Tako da zdaj, ko ni, zdaj je treba dokapitalizirati, razumeš? Ne, da bi šparali. In ko je dokapitalizirana, jo še enkrat hitro malo dokapitalizirati, potem pa še malo dokapitalizirati, potem pa sveže dokapitalizirano, brez slabih terjatov, prodati. Za, čak malo, koliko smo dokapitalizirali? 800 milijonov. V redu, prodali bomo 180. Slovenci, glejte, niti en se ni zasmejal. Zato, ker je bilo res smešno. Lahko pa smo zadovoljni, uspelo nam je prodati zavoženo banko. Lej, tak da, banko smo prodali, gremo naprej, ostane slaba banka. In zdaj, slaba banka je pa banka slabih terjatev vseh bank, ki smo jih lahko dokapitalizirali, da bi jih sploh dokapitalizirali. In zdaj, tudi slaba banka ima slabe terjatve, zato, ker je slaba banka. In zdaj, da bi slaba banka bila uspešna, mora svoje slabe terjatve dati naprej na slabšo banko. Tako da je slaba banka se razbremeni slabih terjatev in da svoje slabe terjatve iz slabe banke na slabšo banko in zdaj tu slabša banka doli in zdaj ima polno še slabših terjatev in zdaj še slabša banka ne ve čisto točno, kaj ne zdaj naredi in slabša banka svoje slabše terjatve preda na najslabšo banko. Tako da najslabša banka že ima res zelo slabe terjatve, res ima ful slabe terjatve, ki bi se jih morala rešiti, ker slabih terjatev se vsaka banka hoče rešiti in zdaj najslabša banka je primorana v to, da pač da gre na trg in da zadeve proda pač te slabe terjatve in to ne, da jih proda, ampak da jih proda z dražbo navzdol. Kjeri da manj, tisti bo dobo. Tako da recimo, dam ti 3 milijone, pa nesi Adrio Airways. Ne, sej da računica ni taka, računica je drugačna, sej jaz vem, cenjeno občinstvo, računica je drugačna, mi je ne razumemo, to so bolj zapletene igre, samo zgleda pa preprosto. Predstavljajte si, da bi recimo cela Slovenija morala migrirati, da bi mi rekli, tu več ne moramo biti, daj gremo vsi, vsi gremo in mi migriramo. Cela Slovenija migrira recimo v Sirijo, oni hodijo gor, mi pa dol. Zdravo, vi gor, Germany, Sirija, ok, ker dol je zdaj prazno, dol ni gužve, gor je gužva. In zdaj mi dol in prijemo v Sirijo in oni bi rekli, ratata, kaj te delate, vi ste tu? In bi rekli, gle, gori ni za zdržati, gle, pred bankami smo pobegnili, pa pred korporacijami, pa GSO hrana, pa konzervanci, pa partizani, pa domobranci, pa neoliberalizem je gori, pa ateisti vladajo, mi bi radi bili tu, gle, samo tu bomo, gle, narabimo dosti, gle, dokapitaliziramo ti vse, kaj hočeš imeti. In on reče, kaj bomo s totimi Slovenci, oni nas ne bi nikam zaprli, če bi mi dol prišli, oni bi rekli, pusti tote, totih čez 50 let več ne bo. Evo, kaj to? In lepo bi nas pustili, mi bi dokapitalizirali, klele bomo sedeli, malo bomo mogoče prnali, mogoče bomo, jedel pa bomo kekse, pa suhe slive, pis, ljubav, bog. Če pogledamo evolucijsko cenjeno občinstvo, po Darwinu, naprimer, ne, smo priča ta trenutek srečanju dveh rodov. To sta dva roda, dva rodova sta se zdaj srečala, mi in oni. Skratka, zdaj iz tega lahko nastane nov rod, ki vsebuje najboljše značilnosti po evoluciji obeh rodov, ki sta se združila. To bi zdaj za nas pomenilo, če lahko damo domišljiji polet in stopimo v področje politično, mogoče malce nekorektnega. Iz nas in njih bi lahko nastali krščani slamci. Pili bi lahko, kaj bi hoteli, jedli bi lahko, kaj bi hoteli, lahko bi imeli 10 žen, če bi hotel, pa od desne proti levi bi znali pisati. Glej, v vsakem primeru bi imeli mobitele, ne glede na to, kaj bi se zgodilo. Ker mi smo razvita civilizacija, glej, mi vemo, da se ne sme metati kamno v občino. Mi to vemo, zato jih tu ne mečamo. Samo oni pa mečajo, vse, kar vidijo, oni so drugačni. Zato pa tudi zapiramo mejo, ne? Ker ne bi radi, da se tu zdaj začnejo kamni v občine metati. Zdaj pa glej, se spomnite vi, cenjeno občinstvo, da smo enkrat v Sloveniji že imeli zaprto mejo. In to zaradi vremenske napovedi. Vremenska napoved je rekla, sneg bo čez 3 dni in mi smo zaprli mejo. Dup. In v televizijo smo gledali, kdaj bo sneg, snega ni bilo nikjer. Meja pa zaprta, zaprta meja. In zdaj pride šofer kamiona, rad bi šel domov. Tam v Šentilju stoji na meji, gor zgleda zgorno veliko, vidi svojo hišo, vidi jo, pred njim zapornica, vidi hišo. In reče, čuj, domov bi šel. In policaj reče, zaprto je. Ja, kaj da je? Ja, sneg bo. Ja, pa če še ni snega. Ja, pa ne, zaprto je, ne morem jaz tebe spustiti, gledaj, mene vsi snemajo, jaz ne morem, tu je, ne, to, če me šef dobi, to je kazen, to je 800 evrov za zapornico, 500 evrov za tebe, 6000 evrov za prazno pravno osebo, ne moraš iti domov, tu zdaj bodi in meja bila zaprta in ti vzameš telefon in kličeš domov ženo, čuj, jaz sem tu, samo meni doma. Tu doli sem, daj idi v dnevno sobo pa poglej von. In žena pogleda skozi okno, plink, vidiš to te lučke? To sem jaz doli na menem prehodu.
Ja, kaj je? Ja, zaprta je meja. Ja, sneg bo. Ja, na televiziji so rekli. Ja, pa vem jaz, kaj so rekli, ampak na televiziji so rekli. Tako da, glej, srečno novo leto tebi. In otrokoma, povej, da je oče na nikogaršnem ozemlju zaradi tega, ker je televizija rekla, da bo sneg, samo snega ni. In tak ti bom mogoče rekel, mogoče pogrešam malo občutek naše večje povezanosti. Ampak ne sprašujem se, zakaj ne gre, sprašujem se, kak bi lahko prišel domov in ne bom odnehal, grem naprej. Pis, ljubav, Bog. E, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, že smo tik pred sklepnim dejanjem finala Boba leta. Naše druženje se bliža svojemu koncu. Smo pri deveti izjavi. Režija, prosim. Franci Pivec, kulturnik in filozof. Večji problem od praznine v blagajnah je praznina v glavah. Včasih si dobil stanovanje za stojn. Šel si v službo in so ti dali ključ in so rekli, tu imaš stanovanje. In si rekel, kaj je zdaj to? So rekli, nič, to je stanovanje, idi not, pa živi not in to je to. In potem je prišla nova država in nova država je rekla, zdaj so vsa stanovanja od prejšnje stanovanja moja in zdaj jaz tebi to stanovanje prodam. In mi smo rekli, koliko? In država je rekla, 12.000 mark. 12.000 mark za 75 kvadratov, pa kaj si, nor, to je drago stanovanje? 6.000 evrov za 75 kvadratov, mnogi niso imeli. Po kredite smo mogli iti, banke so prišle, rekle so, si želite svoj dom, želite biti gospodar na svojem. In smo vzeli kredite in se prišel na banko in banka je rekla, Euribor ali Libor. In ti, ko ne veš, kaj bi, pogledaš ženo, kjerega bi. In žena reče Libor, rečeš Libor in vzameš kredit. Za 150.000 evrov kupiš stanovanje, ki ga je tvoj foter dobo za stojn, tebi so ga ponujali za 6, nisi imel, da bi ga zdaj kupil za 150.000, da bi vzel 150.000 evrov kredita, boš vrnil 230. Super, srečen si, taki časi so. In zdaj si doma, sediš, gledaš televizijo in televizija reče, Frank je šel gor. In ti rečeš, kaj? In zdaj si na enkrat za stanovanje, ki ga je tvoj foter dobo za stojn, tebi so ga ponujali za 6, kupil si ga 150, da bi vrnil 230, vrnil si že 200, in Frank je šel gor, oni zdaj tebi rečejo, da si dolžen še 95. Se praviš, da boš za stanovanje, ki ga je tvoj foter dobo za stojn, tebi so ga ponujali za 6, kupil si ga za 150, da bi ga plačil 230, plačil 312, medtem pa je nepremičninski trg se sesu in tvoje stanovanje je vredno samo 56, pa plomba je gor in ti si tisti, ki mu rečejo špekulant. In pol greš v trgovino in priješ ven in oni ti reče, račun pokaži. Ti pa rečeš, sem pa šteto imam. Kak topla postane, če jo imaš 20 minut v žepu, jo bom dal nazaj. Ste videli, če ne plačaš in če nimaš računa, ne sodeluješ v nagradni igri, spoštovano občinstvo, gledajte, v kak lepi državi mi živimo. Kdaj ste si mislili, gospod Partlič, danes smo se že dvakrat tako lepo spogledali, da bo država, da bo davkarija naredila nagradno igro, da vsakeč, ko nekaj kupiš, sodeluješ, lahko zadeneš zanimive stvari, iPad pa to, tako dobro, res, vse je mogoče v našem svetu. Poglejmo si zadnjo izjavo za Bob leta 2015. Katja Zgozdnik, transspolna oseba. Če nisi zadovoljen sam s seboj, te nobena tableta ne pozdravi. Na mesto tablete je lahko zdravilo zdravilnim učinkom ne samo zelenjava, ampak tudi beseda, recimo tisočak. Na recept trikrat na dan, žepalno, o tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z bankirjem ali z mesarjem. Ali pa recimo beseda, svoboda, tudi zelo lepa. Režija, prosim za pregled vseh finalnih izjav za Bob leta 2015. Karel Gržan, pater. V nebesih ne bodo samo naši, ker če bi bili, bi pa res bil dolgcajt. Matjaž Gruden, direktor strateškega načrtovanja pri Svetu Evrope.
Ljudje pri nas, ki so na robu, ki nimajo za zajtrk in begunci, so žrtve istega zloma solidarnosti in človeškosti. Ivo Boscarol, Pipistrel. Slovenci lažje oproščamo lopovščino kot pa uspeh. Morda tudi zaradi tega, ker imamo nekaj tihotapskega v genih od Martina Krpana naprej. Dejstvo pa je, da Slovenci oprostijo vse, le uspeha ne. Marko Radmilovič, publicist. Učili so nas o Evropi državljanov, bajali o enotnosti v različnosti. A begunska kriza je pokazala, da je Evropa zgolj nadnacionalna sosiska prestrašenih birokratov. Dejan Zavec, boksar. Saj kdo reče, njemu je lahko, ko pa je rojen za to. Toda razliko dela volja. Delo premaga vsak talent. Andrej Trampuš, zdravnik. Zdravi vsakega bolnika, kot da je tvoj družinski član. Tako enostavno je vzpostaviti vrhunski zdravstveni sistem. Manca Košir, publicistka in prostovoljka Slovenskega društva Hospic. V domu starostnikov se človek ne meri po tem, koliko je bogat ali slaven, marveč koliko ima obiskov. Tone Partlič, pisatelj. Leta 1941 je okupator prišel s puškami, zdaj pa z bančnimi posojili. Franci Pivec, kulturnik in filozof. Večji problem od praznine v blagajnah je praznina v glavah. Katja Zgozdnik, transpolna oseba. Če nisi zadovoljen sam s seboj, te nobena tableta ne pozdravi. Z nami bo hitrobesedni Rimo Klepač, samo zaposlen v kulturi, kozmični popotnik, reperki ni keramičar, zna pa polagati keramiko, pozitivec, ljubitelj sveta, dame in gospodje, z bendom Jana Plestenjaka, na oder prihaja Zlatko! Dobro večer. Čebinsko so pomenko zate, dišika roža, sveže ka zdrak. No ja, neskončno ka vesolje. Yeah. Feni mi pišejo, nej ti pišem še pesmi. Z verzi na jeziku se dotikam tvojih dlesni. Času se odmikam, hoče vedet, kdo je una. Če še vojne zaradi žensk, pa se ti izliv poguma. Tvoja ljubezen je nasprotni guma. 10 dni okol tebe ne zbudi mi suma. Igra ni ljubezen, ljubezen ni gluma. Čilu sem, mižu sem, vidu sem, da si una. V trenutku sedeš, obleko duše slečeš. Ukradeš mi srce, za svojega ga zavežeš. Ne rabim nač ti da, da te ostrečam. Ne rabim nad seba, če z drugim plešeš. Zagrabim kuli, da bi te opisal. Kul je že prazen, tok tega sem napisal. Je pa še vedno polna moja ljubezen zate. Če se sprazne nenade, lahko sem je za nase. Boli, ker morva iti narazen. Vem, obema bo težko. Srce brez tebe, moj je prazen. Ne smeh vrnila si lahko. Jo. Kdo naj uplača kazen? Baby, še te mislim si. Tvoja ljubezen, da mi krila. Že narazen morva. Pišem, da še drugi si naredijo sliko zate. Kakšna roka človek glasa ne bi dvignu nate. Nikol, rabam novo melodijo zate. Vem, da poslušaš, čk, čk, ubijam zate. Razočaraš lah me, razočaram lah te. Sam fak ne, tega najbolj strah me. Da pršla bom menjava in jaz mogu bom na glob. Ne bom me več v igri skril, v srce se bom not. Ti šla bo svojo pot, pogrešala Ljubljano. Poročila se bo z drugim, sam ljubila si se z mano. Mogoče rad bi rekel, da se motam, dve gubi, da dosegu bi, ker rad sem noter. Čutaš moj jutri, drug plis, nač bat, če tako mati bo ga bo vzel, ga pršel, ti bom jaz dat zdrak. Ker ga dihaš, ti me dvigaš in ubijaš, ko svoja čustva skrivaš. Boli, ker morva hit narazen, vem obema bo težko. Srce brez tebe, moj je prazen, na smeh vrnila si lahko. Jau. Naj uplače kazen, baby, še te mislim si. Tvoja ljubezen, da mi krila, žal narazen morva. Yeah.
boli, ker morva iti narazen. Vemo, bema bo težko. Srce brez tebe, moj je prazen. Ne smeh vrnila, si lahko. Kdo od naj vplača kazen? Daj duše, te nisem sit. Tvoja ljubezen, da mi krila. Šel narazen, morva iti. Maribor, hvala lepa, dame in gospodje. Za mene ste nocoj vsi, ki ste dal take dobre izjave, zmagovalci. Peace. Na oder vabim odgovorno urednico večera, Katjo Šeruga, da prevzame vajeti v svoje roke in razglasi Bob leta 2015. Spoštovani nominiranci, dragi gosti v dvorani, cenjeni gledalci v neposrednem televizijskem prenosu na prvem programu nacionalne televizije. Dober večer, torej tudi iz večera, na že 17. večerovi prireditvi Bob leta. Ta teden je v intervjuju za naš časnik rekel, ni večje satire od tega, kar se dogaja v resnici. Potem pa nocoj znova izjemno nastavil ogledalo aktualnim razmeram, dame in gospodje, Tadej Toš. Vendar tadej, rekel si tudi, smeh in jok sta zelo blizu. Ko smo se lani tukaj nazadnje srečali, se nam še sanjalo ni, da bomo danes živeli v državi z žico na meji. Da bomo v izbruhu begunske krize in resnih varnostnih izzivih okoli nas lahko samo potrdili, kar smo slutili že v času gospodarske krize in zdaj to izgovarjali tudi že zelo na glas. Kako blizu smo koncu Evrope, kaj sledi? Zakaj je toliko praznine v glavah, če uporabimo Bob enega od nocojšnjih nominirancev, da lahko svet, kot je v intervjuju rekel drugi, malo pada skupaj? Nismo si predstavljali, kaj vse bo prišlo na plano iz dveh tako pomembnih družbenih podsistemov, kot sta šolstvo in zdravstvo. Pa čeprav rešitev, če parafraziramo dr. Trampoža, prav tako nocojšnjega nominiranca, obstaja in je samo v pravem, vsebinskem odnosu do tega, kar počnemo. Skratka, da nam gre bolj za stvar, kot pa za lastne koristi. Nocojšnji zmagovalec, spoštovani in spoštovane, ve vse o predanosti idejam, ki jih zastopa, ter o strasti, s katero opravlja svoje delo. Radi bi zmagali, dajmo, vsi, ne samo naši ali vaši. A da bomo lahko, razmislimo morda tudi o tem, kaj je prav in kaj narobe. Kdaj tudi o dvojnih merilih. In se morebiti odločimo, da bomo raje prvi, ker drugi so lahko vsi. Razmislimo o besedah nocojšnjega zmagovalca, letošnjega prejemnika, večerovega priznanja za Bob leta, ki ste mu z naskokom namenili največ glasov. Slovenci lažje oproščamo lopovščino, kot pa uspeh, morda tudi zaradi tega. Ker imamo nekaj tihotapskega v genih od Martina Krpana naprej. Dejstvo pa je, da Slovenci oprostijo vse, le uspeha ne. Dame in gospodje, letošnji zmagovalec je podjetnik, gospod Ivo Boscarol. Prosim, gospod Boscarol. Ivo Boscarol, Pipi strel. Slovenci lažje oproščamo lopovščino, kot pa uspeh. Morda tudi zaradi tega, ker imamo nekaj tihotapskega v genih od Martina Krpana naprej. Dejstvo pa je, da Slovenci oprostijo vse, le uspeha ne. Gospod Boscarol, čestitam, prejeli ste res daleč največ glasov. Je pa ta izjava iz intervjuja, ki ste ga oktobra dali večerovemu novinarju Srečku Klapšu, njen kontekst pa je pravzaprav to, kaj se vam je dogajalo, ko ste del proizvodnje morali seliti v Italijo, ker Slovenija z Združenimi državami, kjer ste tudi želeli poslovati, nima ustreznega sporazuma. Kako je danes s tem? Ja, hvala lepa vsem skupaj.
se opravičujem, ker nimam tistega piltka, tako kot je v zadnjih dneh v navadi. Nisem bil pripravljen na ta govor. Jaz se trudim, da delam po najboljših močeh. Odgovoren sem za precej družin v Sloveniji in če seveda eden od pogojev ni izpolnjen, da direktno na največji svetovni trg ne moramo prodajati, potem moram najdeti rešitve. Nisem človek, ki bi šel jokat pred parlament in najlepša rešitev, ki se je pač kazala, je bila ta, da smo pred 5 leti odprli podjetje v Italiji in potem šli graditi tja tudi tovarno in kmalu bo narejeno. Ampak glede na to, da smo vsi v Evropi in da se premalo tega zavedamo, da smo državljani Evrope in si ponovno sedaj nabiramo žico na mejah, mislim, da bi morali razmišljati drugače, ovire imamo v glavah, smo Evropejci in zato, če je ena tovarna v lasti Slovencev malo čez avstrijsko mejo ali pa 150 metrov čez bivšo italijansko mejo, mislim, da to ni ravno katastrofa. Ne? Če je to priznanje za največji gobec v Sloveniji, tudi prav. Hvala. Iskrene čestitke, gospod Boskarol. Spoštovano občinstvo, naj zaključimo z besedami, da našo realnost kreirajo besede. Tako da začnimo na začetku, lepe misli delajo lepe besede, lepim besedam more biti lahko sledijo tudi lepa dejanja. Obdajmo se z lepimi, lepšimi besedami, ker lepa beseda lepo mesto najde. Hvala vam, hvala vsem sodelujočim, tehniki, kamermanom, reportažnemu avtomobilu, hvala RTV Centru Maribor, vsem finalistom, hvala publika, fantastični ste, hvala Maribor, hvala Tina Maze, hvala Peter Prevc in če dovolite samo še to, živenaj vsi narodi, ki hrepene dočakat dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan, da rojak prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Srečno, Maribor! Ne jamrajmo! Iščimo rešitve! Hvala lepa!